Eu posso, Moi, paradajzici, germa e tip-tiki, ja, spet smo nazaj na naši skriti kmetiji. Tako sem rekel, že ene parka, že dolg ni več skrita. Kakor vem, imamo mi ene par stvari za porihtat. Pomlad je prišla, zdaj ene par stvari bomo kupili. Če bomo šli, ko ste že rekli, da se soj beans, da se ful bolj splača, pol ok. Tako da izgleda, da bom naslednji mesec dal soj beans. Sjad, ampak zdaj 125 euro imamo, odkar smo po zim prodajali. Tako da jaz bom tole lepo šel nekaj kup, ne, construction, silos, manor, heap. Evo ga, lej tega, postavl ga bomo, zasukim se malo, takle. Čim bliži ste rekli, da ga moram postaviti. Takle gor, to bi pol vzel. Probam najdi tak čim... To bi bilo kar zanimivo. Zanima me, kot mi ga bo postavil. Ok, v bistvu ne tukaj slab. Upam, da bo delo. Upam, da bo to... Upam, da sem ta pravo kupil, ker vem, da eden bi ne bil baje zagličen. Krave imamo, za jest še imajo. Ja, imajo. Sicer tele trave in bomo zdaj sam še tukaj deval, kujker jo še imamo. Pač kujker je še tule bal. Se polne so. Ok, tole še zdevam, tole bi mogla imeti za en dan maksimum. Potem bomo pa začeli devati hej, takoj ko ga bomo naredili dost. To bo že zdajle hmalo v bistvu. Bomo že lahko kar kosičili. Opa, obračati. No, če me tole zmučka, sem flipnil. Ok, upam, da je tole dost bliz. Nič, zaenkrat, če imamo nič procenta, bomo pa vzeli našega maseka tole. Se lepo zaperal do štarcune, v bistvu bom kar tekle naredil. Kje si, masek, set destination. A, cici. Aha, se pele, super. Do tacajt, ko se tale pele, ne, lahko pa jaz tu nakupim. Pa animals, tule. Tale Anderson, tale je ta prav, kakor vem. Ja, za slamo. Da bomo lahko dal kravim slamo, da bomo dobivali gnoj. Spet 37 juri šlo, sprot pa bomo pajka rabili. Osem. Tudi daljši od tega, ja, okej. Ja, 9 metrov. Vsej ne vem, kaj se mi bolj splača. Aj, da veš, kaj, če je že 500 evrov, ne. 500 evrov razlike, to ni tukaj kaj. Na 16 juri 500 evrov ni tukaj kaj. Evo ga, hvala, ko si se pelil na mest mene. To je to, kar smo imeli za enkrat na meni kupiti. Zdaj imamo še košnjo za narediti, šli bomo še spati za ene dva dni. Krave bojo po moje že lačne, strah me je, da bi mi zmanjkal... Tisto je nekaj... Nekaj štiviran, da bi kupil, no. Rekli ste, da se da drgeč na težak gor. Nekaj zabale, sam tega jaz nisem najdel. Mi v farmingu 19, ki vem, da je bilo, oziroma vsaj jaz sem si dol tist potegnil. Da sem kar na težak noter dal balo in jo je kar avtomatsko mlel za krave. Ja, no. Zdaj bomo probali, upam, da bo tole šlo skos. Če ne bo šlo skos, bom kar razočaran, no. Bo šlo v znarja v neč. Ampak ja, lejte, gre, letni časi grejo takle skos. Če ne prej, v naslednjem videu se vidimo polet. Pa takrat je že košnja? Žetel? Sojbins, ne, oktobra je, jesen že. Malo se falil od sebe, dober je.
Lejte nas, lejte, ja, tole bom zdaj kar lepo sem le parkiral. Takle. Mislim, da bom, preštudiral sem, ne. Mislim, da nam letos še ne bo, pač letos, zdaj le spomladi ne bo ratel narediti košnje. Ker trava še ne bo zrasla. Zdaj pa trenutek resnice, a ne. Dve bale ne bi šle not. Po pomoč zagrava pri kojcu. Zakaj mi to noče sem let zdaj? O, se gre! Okej, to gre! Super. Zdaj pričakoval sem, da jih bo not vzel, pa jih sem del. Aha, tudi zdaj ne morem več predstavljati, okej. Oziroma je še lahko na tale način. Tak, super. Ena je not, ta druga dve, po moje ne bojo še not, ne de. Še več, takle bom počakala. Okej, to tudi gre. Bomo pa takle obrnali. Lepo not postavili. Takle. Magari ne ostane malo odprt. Nič hudega tudi, če ostane odprt. O, prost, ne to gre skozi. Prost, ne to dela. Kar vem, se moram takle pripravati, samo enkrat mi je že to problem videla, prosim, ne zgin. Zakaj mi zdaj ne pusti... This action cannot be performed here. Iz kjere strani moram jaz to dati? A to dela? Okej. Ja, dela, okej. Ja, sicer gre skozi steno, no. Ampak dobro je. Ej, dela. Kujk slame lahko dobijo. Krave. Aja, dobro je, ena cela še. Okej, letim nazaj. 7000 litrov, to je skor nič za jih. Ej, ej. Vrata nam je zrihtat, to ja. Med tisle še ni, ker ne bo kar lepo v miru. Ti pa tudi kar v miru, kamor se ti ne mri? Ni treba spuščati traktor, temle lepo dela predn. Evo ga, glih kar porabil eno balo. No, še eno. Ne vem točno, koliko jih bo šlo noter. To bomo videli. Ampak sem ful vesel, da tole gre. Naše krave so polne, tole imajo poln. Ja, 21.375. Mal bale mi je še tole ostalo noter. Tudi se tela lahko ostane super, to pomeni, da je zdaj. Bomo začeli dobivati gnoj. In to nam bo ful pomagalo. Zdaj, za letos še po moje ne bo dost. Malo na hitrej lahko dam cajt, tako je na 15. Ker bomo takrat tako šli spat. Okej, to imamo zdaj izrihtan, to imamo zdaj izrihtan. To super, nulo. Opa, takle, ah. Ah ti masek, ah ti. Ne, da upali. Zanima me, ali lahko temle še popravim landscaping? Mislim, da ne moram več, zato ko bi mogel to prej narediti, ne da. Ne, ne moram. A ja, čak!
To je že bilo, mislim, da sem ga jaz posral zdaj nekaj, sicer ni bilo veliko, ampak... Dej izgin. Ja, 82 litrov, dobivamo gnoj! Zdaj ena stvar je, ko sem jo pozabil kupiti, tako sem rekel. In bo pol ful uporabna. In jaz grem zdaj z parkolico po teto stvar. Oziroma kupili bomo mi še nekaj drugega, mi bomo vrh stvari zdaj kupili, samo pa ne imamo dosti denarja za vse to. Dan sam zapravljamo, če ne bomo imeli dosti, bomo pa malo kredita vzeli. Tole bom vzel za med furat pa vse te stvari, tako ste predlagali. Da lahko zgurtnim okolj zavežem, to bo fajn. Po pa rabo bom tegala tudi naš, kaj ima naš masa, 200 kvajo. 220, ja. 140, rečemo tega narvečjega, ne. No, dajmo kar tega vzeti, črnega. Za 2 tirjo. Je pri štarconi. Zdaj pa rabili bomo dve stvari, rabili bomo ta veliko kiblo, ne. V tole noter gre gnoj. Tatela mislim, da je narvečja. Tatela je 2300. Tatela je 1000. V bistvu rabil bom, če vam že na tem delu ne bi kupil tegala, za bale vile, pa kupil bi, čeprav so tete tudi za bale, ne. Sam bomo kar tete vzel, ker tete se mi zdi, da so bolj fix pol bale gor. Tetele za 5 juri 600. A veš, ko ne bom tiste kupil za 15 tavži, ni vredno to iti. Takle! Še 24 jure zapravljali. To je mende vse, kar bomo mi zapravljali v danšnji epizodi. Dal bom pa nekaj delati. Vete kaj? Fendek. Ok, ja. Tole bom pospravil. Opa, damo mi našega Fendeka lepo štupati, kar bomo gvihtu spredje priklopili. Pa v zadi temle imamo štuparco. Enkrat bomo še poštupali, pa mislim, da že ne bo treba več. Bomo lahko štuparco prodali, tudi na štupi se bo prišparali, ker bomo gnoj imeli. Evo ga, to je. Da bo treba štupek kupovati, gnoj bi imel iz one jame ven. To bo noro. Opa, Miki, kam pa ti skoraj obale noči zapela. Nisem si mislil, da bom lahko tak priklopil, ampak v redu vzamem. Z veseljem, tisle je treba prestaviti, tisle moram umakniti vse, da prijem do štuparce, ne da. Aja, nič, dejte mi minutko. Lejte našega Fendeka, takle smo že vse ven spravili. Da ga bomo tule gor štupati, ajde, še v eno brzino višite, lahko dam, da to bo še potegnil. Ja, okej. Takle, zdaj, eno imam še vprašanje, nekaj me še zanima, pač vprašanje, eno teorijo, kar vem, da je v Farmingu 19, ki je bilo, ne 12, ki. Refill manure. Manure hip, evo ga. Okej, ampak tega ne bomo rabili. Buy off. Tak da tuj, ko je v... Tati mnot, ko je že. V... No, v trosilcu not. Tujk bomo... Tujk bo pol... Razmetav, ne vem, jaz naložim od 5000 litrov. Oziroma 5 kubikov v trosilca. Bo porabil 5 kubikov iz trosilca ven. Ne bo šel pol več kupovat. Tak pol tudi ostane ful nižja cena, vidite zdajle, ne. Sicer zdajle, če dam jaz workerja, bo začel pol jemat. Men gnar. Tak da, evo ga, ti greš na workerja. Vidite, kako hitro gre gnar gor, dol. Ampak to se mi še dejansko vsem bolj splača. Ko pa če bi hotel jaz, ne vem, da bi hotel za vsako, ko bi šel štupat, novo štupo kupit. Ker štupa je draga kot zlato. Dobesedno.
Tako da gremo še po tist 21 juri nam je še ostal, čist možno, da bomo še letos tudi kaj prodali, ampak ja, tisle se poštupa, pa bo šel naš masek sadit, naslednji mesec, marca, aprila, aprila bo šel sadit. Vesel sem, da sem si spustil za obrate, pač ful počas se obrača, to bi si mogel dvignet, ne, zato sem se zdele za let. Okej, okay, okej, okay, takle. Ko sem nekaj sem še mislil pogledati, pa me je tole zmotil zdele. Aha, ja, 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 točno, hotel sem pogledati, kdaj se gre sadit. Soy beans, ja, aprila. Aprila se sadi, zanimivo, da se let začne z marcu. Konča se s februarja, začne pa z marcu. Ko lahko že februarja, sugarcane. Ta je tudi po moje kar dragi. To bomo tudi možno, da kdaj imel, ne. Bomo videli, glede na to, ko smo že na naši kmetiji naredili, naslednja stvar, ko bi jo lahko dobili, je spet nov pole. To bi bil kar vesel. Nov pole, top, u nulo. Tis bi bilo kar fajn. Tamle spodi nas pa čakajo naše zadevice. O, to je to, to. Takle, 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 evo ga. Kar raztegn. Ko gre dež? O, dež gre, dobre. Da, ja, se je bil napovedan dež. Kar ne gre, v redu je. Tole za bale bom jaz kar lepo gor dal. Jela, mislim, da lahko kar tek priklopim. Ja. Kaj grmi, opa! Ko se pa moraš ti tu jih zajezit? To dvomim, da bo delal. Opa, dela! Ko sem... Traktor... Po neki čudni logiki sem traktor z gurtnim prevezal za prokolca. Ok, gurtne držijo. To je to. Vse, kar smo rabili. Tole tudi lahko kar takle preklopim točno. Vidite, da je menjša šefla, ne. Da ni tukaj kako ona, ko je bila za 15 juri. Ampak ej, se bomo pač večkrat zapelali. Saj se nam tudi ne mudi tujik. Gremo zdaj proti domu narediti plec za tole. O, to bo zanimivo, plec najditi. Ajja. Tole bo zdajle fertik. Evo ga, takle, zdajle zadnje kroge, zadnji krog tule se še je šel. Oziroma zadnjo rižo to dol. Super, krave še imajo za jest ugibam. Bi še mogli imeti vsega dost. Ki je... Opa, čakaj, ti kar lepo počas. Krave, evo ga. Ja, krave so še kar polne, okej. Okay. Edin dober pač slama, slamo, tako ne bomo vsak dan gledal tam, kolik jo imajo. Tu pa tam je treba pogledati, ampak... A ja! Zdaj masek se tam lepele. Se je do nas pripelil. Jaz sem v bistvu ugotovil, ni treba, da imam jaz vse izhode pač direkt na ravnost in sem tamle naredil izhode še na desno stran. Štuparco bom lepo tule gor zapelil, v upanju, da jo bom spravil tule gor. Če se razdimo, da jo bom. Ko pa se slučajn dvomil. Sej tudi če ste neč put ga kar jaz. Evo ga. Takle. Imamo tule štuparco. Magari se še lahko tudi on zgrabljalnik da malo bolj not k kombajnu. Tule bom gviht odklopil. Takle, takle. Zdaj, kam bo šel fendek, tule bo še dosti strehe za njega.
Je pod streho, je, je. Dal ću spredi naprej še streho. Ok, super. Fendek, ti kar počaki tukaj, masek. Te bomo pa zdajle zrihtali. Zdaj težak bo po moje kar skozi gor imel. Te tolo šeflo po drugi strani. Pa lahko jaz... Tule gor pstim. Te tolo šeflo bi lahko jaz imel tule izhod. Opa. A ja, lightning je moram preklopiti. Malo nižje dal mi spet. Da jih lahko preklopim. A ne? Zakaj pa zdaj ne morem... Ah, nisem imel ta pravega tula selectanga. Dobar je. Šefla pa je lahko brez problema tule gor. V bistvu sta lahko oba dva tule gor. Odklopimo lepo. Tole se mi kar dopade, kako dolgo smo že prišli na naši kmetiji. Takle, takle, tole bomo tudi kar sem ne gor dal. Sam ne se mi zakajljati temle, prosim. Aj, sedaj pa kar tukaj odkjer. Evo ga! Lejte, da ta laprkoljca, ne, bo pa kar na del šla. V bistvu bomo še prej spač šli. Prkoljca gre tule not zrem zgrabljalnika. Počas bom res rabil še eno streho za našo mašinerijo. To malo teže gor šlo na takle način. Dajte mi minutko, da zrihtam, pa gremo spat. To bi mogli biti zdaj, ne? Ja, ja, super, okej. Masek, še dežvat je nehal, tako dolg sem rabil. Masek bo tako rabil gvihit za pol. Tule pod streho, počaki. Jaz grem na brzincu spat, a aprila je pa caj, da damo mi našega maseka sjot, ej. Opa, ko sem sam sebe skoraj ven zaprl. Kaj so glasne vrate, ho, grano, tuf, tako da bi jedna močna zaloputnu. Zi. Tak, super, sem res oglesne vrate. Aprila smo, kakor vem, je zdaj cajt za setev. Rekli ste, soybeans, da se ful splača. Če grem gledat, vem, da kanola je bila včasih ful draga, ne vem, grem gledat narviši od 2200. Ko je pa za soybeans? 3700. Od soybeansa mende dobim... Ne, od soybeansa ne dobim slame, mende ne... Ne vem, bomo videli, v glavnem, cena je visoka. Zelo, kako so krave. To, stro imajo, vse imajo, okej. Ne bi imeli vse. To. Polno. A slučajno spet ne jejo. Ne, sejejo, ena cela bala je zginila. Sam ne vem, občutek imam, da bi res moram dati ono. Ko je ži. Dajte mi pomagati, mrvo moram delati. Mrvo moram zrihtati. Suho. Za njih. Hungry, škod nisem ročno zategnil.
Ne me zajebav... A sam se za Kylo je slučajen za tole. To moram nit pogledat na video. Ne me zajebavat, kao se sam zvrnu. No, se zgodi, a ne? Zdaj ne moramo neč več naredit, ko pa sam to da umaknemo. Spet ni prav preklopljen, pa ne vem, zakaj mi nikoli ne rata prav preklopiti. Neč, grem reš tole s preklopom. Ok, super, problem rešen. Laufa kurca. Zdaj tole moram seveda spremeniti v soybeans. Evo ga, tako, tako, tako. In dela. Če bo tole velik soybeans, ne vem točno kojih bom dubil. V kakvem stanju pa je trenutno tole fertilized? Ko je to? To je malo, ne? Ne, to je temen plava. Ne, to je temen plava, ta je sveto plava. Dvakrat, enkrat še mora niti torej. Tako sem rekel, obožujem to, da odmeva tole not. To res obožujem. Jaz bom pa tole zdajle preklopil, pa gremo malo naših pridelkov pelat. Mleka še kar nimamo. In občutek imam, da bom tudi kar tiste bale prodal. Ja. Občutek imam, da bi kar tiste bale šel prodat, pa da bi jim kar že mrvo not nametil. Pač bi jo šel kupit zdajle. A, menu ne teč, bom ugasil. Zato, da sem lahko ti zrihtil. Dobar je. Takle, no bomo videli, če bomo s tem kaj lažje naredili. Aprila bi še mogla biti cena kar dost visoka za tole. Kje je rdič, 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 pardaj se, evo ga. 1500, 1600 je pa maks cena, ja. To bi mogla biti kar velika cena še, vse to je kar dobra cena še zdajle. Takle, če jih tole sam gor nadevam, takle eden zrem drugega, pa pol vse zgurtnam. To bi se znal narediti, da bi jih lahko kar veliko razpravili. Gledajte, kako se to gre. Quick bi jih lahko vse skupil, če provam tole prestaviti malo sem. A bi šla ena tole gor čist na konc. Oh, glih, za glih, gledaj to. Prilega se kuro kavica temle not. Genau, pa še sem, to ja, to, to. Takle. Vse to bo šlo, to bo. Ok, tale je to zadnje, na neki točki sem si pač preprost nehal zaupat in sem raje šel vse pol preklapat skupaj. Vse vete, ne? Germa ima tak stil, da vse morajo naenkrat pelat. Ta zgorn ga ni zagrabil, zakaj ne? Če ta zgorn pade dol, pač pade dol. Kaj ga trese? Traktor se komi pele v drugi 5 km na uro. Ja, ta zgorn bo dol padel.
Saj kaj velik hitre, ko 5 km na uro si niti ne upam, no. Ja, okej, okay, on je dol padel. Zakaj imam tak občutek, da če tudi na hitrce odknem pa zaprem, da bo vse dol padel. Ko se to miga, lejte, kaj skoče. Oh, fuck. Obožujem to. Ne vem točno zakaj, ne, ampak nekaj mi deva občutek, da teta prikolica ni bila namenjena, da bi tukaj stvari gor pelo. Res ne vem, zakaj bi jaz dobil tak občutek, sam tako. A mogoče vi vete, za koja ni bila namenjena, nič čudnega se ne dogaja. Dobesedno, Germo YouTube bo pokvaril farming. Če kakva lukna v sistemu, Germo YouTube bo najde. To je v bistvu, mislim, da maksimum višina, kar lahko naložiš na dodo prokolico. Ok, kaj bomo dobili? Saj naenkrat je začel pobirati to, ja. To, okej. Okay. O, vse skupaj bo štel. Yes. Čak, mi smo že od tega dobili 15 jurjev. To, tole mi je všeč. To mi je res všeč. Ne jemle vsi ga, ne da. Aj, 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 jemle. Ping, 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 ping. 23 jurjev, takle od ene prkolice. Ej, to pa ni tako slab. Pa zdaj se še normalen traktor pelo, lej to to. To tudi ni slaba, ne, da se pele traktor v normalno brzino. Ej. To mislim, da je to, a ja ne, čak tamle sem rekel. Tole bom pa res naredil. Ker imam občutek, da krave nimajo tih rade navadne trave. Ne vem za kom, ampak imam občutek, da ne jejo tukaj, ko bi mogle. Ena bala glihkar zgi... se jejo. Jejo, dober je. Ampak kaj veš ko? Tetele dve bale bom vse en pelu prodat. Pa šel po nove. Pač bom kupil one, ampak kaj... malo mleka bomo še dobili. Tako ali tako imam občutek, da po moje ne bi imela dosti. 8000 litrov imam tegala. Gnoj se nabira na zanimivem mestu, ampak dobre. Vse ga lahko dol poberemo. Avtomatsko. Ga lahko dol poberemo. Zdaj grem... Upam, da jejo, no res upam, da jejo. Ker če ne... Tole, kupo bom pa one, čaki. Fenda bom dal kar avtomatsko, Fend create job. Tako bom čutil, da se takle ne bo pelo. Create job, ki je že tule za prodajati? Target position. Target unreachable, okej. Okay. Zdaj ne bi smel biti več unreachable. Zdaj pa ni več unreachable. Tak, super, okej. Okay. Kupil bomo še bale, tetele, hej. Round bale, square bale, hej, to je. Osnih zdaj ne bomo rabili. Čak, ko je to? 16... Tore, 8 kubična, tole je 16 kubikov, evo da. Za 2900. 3 jurje smo dali, lejte. Če se splača, se pač splača. Tamle imamo 16000 litrov hrane za naše krave. 16 kubiku, no. Tak da, to bo kar fajn. Tetele bale so 9 kubič. Ne.
Jurija 100 smo pa nazaj dobili, tako da smo dali tam 2 Jurija 800, 2 700 za male. Gledajte, ne 2 800, 2 700, 1000 700. To dobro, se je kar velik, ne me narobe za stop tam, pa gledajte. Se splača, se splača. V cajtu, ko bomo nazaj prišli. Cajtu, ko prijemo nazaj, upaj ne bojo kaj pojedle. Malo še dam hitrejši cajt, ker mislim, da vsako uro zaznače, kaj pojejo, ali ne? Takle, če 4, to je pa 16 sekund. Bomo videli, če so kaj pojedle, ali ne? Ali to leži štrcuna? Ne, ni, tule moram levo gor. 59. Ljubo doma, kdor ga ima pravijo, ne? Takle, zdaj tole sem še kar jezen, pa še kar ne vem, koliko točno se je podaril, ampak dobro je. Tako sem rekel, te tele dve bale bomo tule pstil. Obžalujemo odločitve, ko jih delamo v svojem življenju. Znači, na, pa se pa še ti tudi podri, dej, padi, tako je, to, super. Enkrat si bom spet sajt vzel pa tole sam porihtu, ali pa jih bom tjale znosil. Ej, moje prdajzici, masek pridn dela, naprej, če ste v tem uživali, ne pozab na like, ne pozab na subscribe, in ja, se vidimo na naslednjem videu. Adio!